Lepo pozdravljeni. Kot vam je znano, mi smo včeraj imeli še en poskus sklenitve dogovora z sindikati javnega sektorja. Sedeli smo do večera, z vladne strani pripravili tudi približevalni predlog, dva pravzaprav, tako da smo v končni fazi v finančnem smislu ponujali javnim uslužbencem na 110 milijonov dodatne sprostitve še, približno dodatnih 10 milijonov ugodnosti, vendar v končni fazi dogovora nismo sklenili, pa morda niti ne toliko zaradi finančne razlike, ki je v končni fazi znašala tam nekje okrog 23 milijonov, kot bolj zaradi tega, da so imeli sindikati še nove, dodatne zahteve, nekatere celo prvič predstavljene včeraj, tako da žal smo ugotovili potem, da dogovor ni možen in je danes o zadnji sindikalni ponudbi sklepala tudi vlada na korespondenčni seji in tudi to ocenila za nesprejemljivo. Torej bomo tako stanje, kot vam ga zdaj opisujem, tudi predstavili poslancem v državnem zboru, na odboru, da bodo razmislili oziroma ustrezno ukrepali, da bo proračun za naslednje leto možno dejansko tudi zapreti. To je ključna informacija. Meni je žal, da do tega dogovora ni prišlo, sploh pa žal zato, ker je bilo javnim uslužbencem v zadnjih letih res ogromno vrnjenega, okrog 200 milijonov letošnje leto, okrog 110 milijonov naslednje leto in žal tudi zato, ker so imeli sindikati na mizi zelo vabljivo ponudbo, da se do leta 2019, se pravi še v naslednjih treh letih, popolnoma ukinejo vsi varčevalni ukrepi, tako da upam, da se bomo k dialogu vrnili kasneje, vendar je ta trenutek situacija taka. Toliko za začetek. Ja. Hvala za besedo, tudi mojem imenu pozdravljeni. Tako kot sem že večkrat dejala, se ves čas stavke zdravnikov in zobozdravnikov zavzemam, da se ta stavka čim prej konča v korist vseh nas, pacientov in bolnikov, ki težko čakajo na svoje posege. Zato sem z vladno pogajalsko ekipo naredila vse, da pripravimo približevalne predloge in resnici na ljubo smo se dejansko skoraj v celoti uskladili v petih od osmih zahtev sindikata. Tudi v teh treh zahtevah smo se zelo približali. Prišli smo nasproti z sprejetjem standardov in normativov. Predlagali smo fleksibilno nagrajevanje, kjer smo se tudi uskladili, ker kot veste je v Sloveniji približno 1000 do 1200 število pomankanja zdravnikov. Nadalje smo se uskladili tudi glede anomalij izhodiščnega razreda za družinske zdravnike z ostalimi specialisti. Potem smo se uskladili tudi še v zvezi z določenimi pravilniki, tako da me je včeraj zvečer presenetil predlog o tem, da je sindikat predlagal vladi, da sprejme njihovo zahtevo o izločitvi zdravnikov iz plačnega sistema javnega sektorja, v katerem bo stališče zavzela vlada jutri. Toliko na kratko. Hvala. Pardon, ja, danes je torek. Se upravičujem, veste, ker po dnev po noč se človek pogaja, pa ne ve več, kje je. Lepo pozdravljeni tudi z moje strani. Najprej glede stavke zdravnikov in zobozdravnikov. Od začetka vsak dan pozorno spremljam potek stavke in sem dnevno ves čas v stiku z ministrico za zdravje. Ministrica za zdravje se pogaja v duhu iskanja sporazuma, približevanja stališč in tako bo tudi v nadaljevanju, kajti to je politika naše vlade. Kot vsi vemo, nobena stavka pravzaprav na koncu ne koristi nikomor. Vsaka stavka je boleča za udeležence in v tem primeru zdravniške stavke seveda je boleča predvsem za paciente, za bolnike. Zato si ne samo želim, ampak pozivam vse sogovornike k temu, da se stavka čim prej zaključi. Pozivam tudi zdravniški sindikat, seveda, da presluhne našim približevalnim predlogom in da v konstruktivnem duhu skupaj najdemo čim prej tisti sporazum, ki bo stavko zaustavil, kajti naj ponovim, trpijo bolniki, trpijo pacienti, trpijo ljudje.
Mi smo namenili poseben denar za skrajševanje čakalnih vrst, več milijonov je šlo v ta namen in zdaj seveda s to stavko se ta namen izniči, čakalne vrste se lahko seveda in se že povečujejo. Tako da resnično v duhu skupne skrbi za dobro ljudi pozivam k temu, da najdemo čim prej tudi na podlagi tega, ko si vlada prizadeva za približevalne predloge, za dialog, za pogovor, ves čas, da najdemo te rešitve. To bom seveda ves čas zahteval od ministrice, od vlade in v teh dneh bomo zagotovo vse predloge natančno ponovno preučili. Je pa res, da obžalujem, da so se nekateri predlogi pojavili pravzaprav zadnji hip, nepričakovano, ampak tudi na njih se bomo seveda odzvali. Kar zadeva pogajanja s sindikati javnega sektora nasploh, podpiram tudi vse, kar počne minister za javno upravo, to ima pooblastilo vlade in mene osebno. Mislim, da smo šli naproti sindikatom javnega sektora, kolikor je bilo mogoče. Razumeti morate, da tako v primeru javnega sektora kot celote, kot v primeru zdravnikom in vsem bi želeli seveda še više plače, še više nagrade, vendar v vseh teh primerih moramo upoštevati javnofinančne zmožnosti. Država mora skrbeti, da ne pridemo ponovno v finančno krizo, kajti potem bomo na koncu imeli spet vsi manj in to smo že doživeli. Zdaj gremo naprej, imamo počasi vsi več, gremo v pravo smer, izboljšuje se slika za javni sektor in zato seveda je minister Koprivnikar prišel do točke, kjer pa seveda je ne moremo več bistveno prekoračiti, tako da mislim, da je to zelo pomembno razumeti, da državljanke in državljani to morajo vedeti, da država, vlada, delamo vse, da gremo naproti, želimo si več blaginje za vse, ampak več kot imamo, ne moremo razdeliti. Verjamem pa, da gremo v pravo smer, da bomo imeli v prihodnjih letih, če bomo ustrajali na tej poti še več in bomo lažje seveda zagotovili vse tisto, kar si danes želimo, pa še ne moremo uresničiti. Toliko za začetek. Bom dal najprej besedo ministru, potem bom spregovoril sam. Izvoli. Hvala, predsednik. Jaz bom ponovil to, kar večkrat ponavljam. Številne poklicne skupine v javnem sektorju pogosto izpostavljajo zahtevo o izstopu iz plačnega sistema z nekakšnim pričakovanjem, da bodo imeli za to boljši finančni položaj. Ponovno ponavljam, izstop iz plačnega sistema ne pomeni, da bo več denarja. Torej je tukaj smiselnost te zahteve problematična in drugič, Slovenija ima v javnem sektorju enoten plačen sistem. Ta ima dobre in slabe strani, različne države ima to različno organizirane. Vendar je taka odločitev zelo pomembna strateška odločitev in dolgoročna odločitev za državo. Jaz sem prepričan, da se bo vlada zelo temeljito posvetila temu vprašanju, težko bi pa kakorkoli špekuliral o tako pomembni odločitvi brez enega pomembnega razmisleka, tako da več kot toliko je ta trenutek ne bi upal reči. Ja. Razumem to pobudo zdravniškega sindikata, ampak zavedati se moramo, da kot je rekel minister Koprivnikar, javnega denarja toliko, kolikor ga je. Više plače si želijo in bi jih zaslužili tudi gasilci, vojaki, zdravniške sestre, učiteljice, vzgojiteljice, profesori. Če zdaj podremo ta enoten plačni sistem, denarja ne bo več, bo pa nastala še dodatna zmeda in prepir. Kot predsednik vlade si tega niti ne želim, niti ne bom
dopustil, da bi na ta način obravnavali stvari. Seveda pa vsakemu predlogu bomo prisluhnili, ga resno obravnavali tudi na vladi in v tem primeru bo ministrica za zdravje potem imela zelo jasna pooblastila, kako naprej v pogajanjih. Bom začela z zadnjim vprašanjem. Res je, da je sindikat, ena od stavkovnih zahtev bila tudi, da imajo zdravniki, če se ne čutijo sposobni opraviti toliko pregledov, kolikor imajo opredeljenih pacijentov, da te paciente lahko odklonijo. Naj povem, da v tem delu še nismo usklajeni, bila so zelo trda večurna pogajanja. Zakaj? Zaradi tega, ker pač imamo, kot sem rekla, premalo zdravnikov, zlasti premalo zdravnikov družinske medicine na primarju, ker imajo nekateri res tudi do 3000 opredeljenih oseb, imamo pa nekatere, ki imajo samo 500 ali 800 opredeljenih oseb, ne? Pa sta oba enako nagrajena. Rešitve in pogajanja grejo v smer, da najdemo neko razumno, kompromisno rešitev za dolgo prehodno obdobje, ko bomo imeli dovolj družinskih zdravnikov in bodo vsi vsaj približno enakomerno opredeljeni in obremenjeni s pacienti. Glede prvega vprašanja bom pa ponovila, kar sem že dejala. Torej, za mene je dober vsak sistem, kjer so pošteno nagrajeni za in dobro nagrajeni za dobro in uspešno delo. Vlada je danes dopoldne na korespondenčni seji sklepala, tako kot smo se včeraj zavezali sindikatom, o zadnjem sindikalnem predlogu, naknadno podani vladni protipredlog so sindikati zavrnili. Pravkar sem pa zvedel pred nekaj minutami, da je rezultat odločanja na vladi, da tudi zadnji sindikalni predlog vlada ni sprejela. Zaradi tako finančnih posledic, kot predvsem zaradi ostalih zavez, na katerih so sindikati ustrajali. Dobro veste tudi, da je vlada že z pripravljenim zakonom, ki je šel v parlament v soglasju z sindikalno pogajalsko stranjo, tudi sprejela zavezo, da vekolikor dogovor ne bo sklenjen, tudi poslance o tem obvesti in ne ustraja na nadaljevanju zakona. To smo na prejšnji seji odbora storili. Torej je sedaj na poslancih, da bodo zagotovili stabilnost proračuna, ni pa nobena skrivnost, da bo potrebno z drugimi zakonskimi ukrepi znotraj parlamenta zagotoviti, da bo proračun dejansko tudi vzdržen in da strošek dela ne bo presegal tega, kar so javne finančne zmožnosti. Kakšne konkretno bojo rešitve, bo pa znano danes popovdne proti večeru, ko bo zasedal odbor za notranje zadeve. Kako boste reševali leti 18 in 19 ali pripravljate interventni zakon?
Na kratko glede teh predlogov, nobena skrivnost ni, da vsi tisti predlogi, ki so bili že prvič, ko je vladna stran vložila zakon v parlamentarno proceduro, so povzeli zadnja pogajalska izhodišča. Torej, omejitev tistih izdatkov, ki še niso bili sproščeni, edino premije pokojninskega zavarovanja, ki so zapisane v kolektivnih pogodbah, dejansko so lahko spremenjene samo z soglasjem sindikatov, torej se sprostijo. In zadnji predlog je bil, da se za 1,33% zmanjša plačna lestvica. Kakšen sklep bojo sprejeli pa poslanci, glede na ta predlog, ki je bil sprejet, predlagan strani vlade v prejšnjem krogu in potem umaknjen, je pa prepuščeno odboru za notranje zadeve in kasneje plenarni seji. Mi se zaenkrat ukvarjamo samo s predlogom, ki omogoči zaprtje obstoječega proračuna 17 in 18, za naprej pa nismo še imeli razprave in tudi ne moram devati nobenih prognoz. Glejte, to ni točna informacija, stavkovna zahteva ni bila izstop, temveč je bila druga stavkovna zahteva dvig zgornje meje dosežene z napredovanje 57. plačnega razreda. Vlada je celo v petek soglasno z Ministrstvom za javno upravo in Ministrstvom za finance podala tekst predloga na odgovora na to drugo stavkovno zahtevo v smislu, da je pripravljena vložiti spremembe in dopolnitve zakona o sistemu plač v javnem sektorju za dvig 57. plačnega razreda, vendar za vse primerljive poklice v javnem sektorju. Vendar seveda glavni odbor Fidesa tega predloga očitno ni akceptiral, zaradi tega pravim, da me je presenetila. Je pa, verjetno ste mislili zahteve in nov predlog kolektivne pogodbe, ki ga je tudi dal, pa je bilo postavljeno, ampak zahteva stavkovna ni bila za izstop, je bila za dvig. Ne, ampak to so bila pogajanja o novi kolektivni pogodbi, ki jo je sindikat predložil. Stavkovne zahteve je pa sindikat Fides predložil 7.10. In te zahteve v taki vsebini ni bilo notri. Te jaz ne bi špekulirala, če bi, ko bi. Počakajmo stališča. Je pa, kot sem povedala, in zato sem imela tudi mandat, da zaradi pomankanja in zaradi uvajanja elementov kakovosti, učinkovitosti in varnosti pacijentov smo dali protipredlog kazalnikov, kako bi nagrajevali variabilni del oziroma tako imenovan fleksibilizacijo. Kriteriji so zelo podrobni in so ločeni za primar in sekundar. In sicer je določen pri obeh minimalni prag, do katerega mora vsak zdravnik opraviti določene naloge, da ima sploh pravico do variabilnega dela. Potem pa so elementi določeni, kriteriji kakovosti, recimo en tak je na primarju, recimo, ne vem, število napotitev, potem da na primarju naredi določene enostavne posege in druge elemente zaradi tega, da ne bi prišlo do prekomernega napotovanja na sekundar. Tudi na sekundarju so elementi, ki jih poznajo kakovostne indikatorji po celem svetu. In zato
so, kot ste slišali, tudi Fides rekel, da smo pripravili dober predlog oziroma celo boljši, kot so ga sami. Samo še en stavek, če dovolite. Kot ste videli in slišali in tudi kot spremljate, se vlada pogaja. Vlada je za dialog in se trudimo približevati nekim skupnim stališčem, ampak za to ni potrebna stavka. Tudi če se bo stavka končala, kar upam, da se bo čim prej, bomo nadaljevali ta dialog in iskali rešitve. Zato res pozivam v dobro pacijentov, v dobro ljudi, da se stavka čim prej konča, da se zdravniki vrnejo v obseg dela, ki ga opravlja sicer in vlada bo zagotovo sogovornik še naprej iskali, bomo rešitve. In prepričan sem, da bomo dosegli tisto, kar se je tudi ta vlada zadala za cilj, da bomo omogočili boljše delo zdravnikom in njihovim sodelavcem v zdravstvu in seveda veliko boljšo oskrbo manj čakalnih vrst pacijentov. Hvala lepa. Hvala lepa.